študijah, ne, ne, zagotovo bi z več operativnimi naložbami lahko te stroške bili zmanjšali. Tako da naša dožnost je vnaprej, da to naredimo, da za to moramo najti finančna sredstva. In druga stvar je, da če vlagamo zdaj v infrastrukturo, ta infrastruktura zagotovo mora biti podnebno odporna, drugače smo metali denar skozi okno. In tukaj je en instrument, ki ga je pripravila Evropska komisija, se pravi smernice za podnebno odporno infrastrukturo, ki jo je potrebno aplicirati na vse evropske projekte, ki za vse infrastrukturo, ki jo financirajo evropski projekti, ki bo obstajala več kot 5 let. Preprost razlog zakaj? Zato, ker komisija skrbi za denar, če se nekam odloži, da je ta naložba lahko trajna. Podnebnim zakonom bi želeli te smernice in uporabo tega testa odpornosti razširiti tudi na nacionalna sredstva. Tako da zagotovo financiranje vsega, kar je potrebno, ne bo enostavno, je pa to ceneje, kot pa če tega ne naredimo. Tako da upamo, da bomo res lahko v strategiji in potem v nekem konkretnem akcijskem načrtu opredelili tudi vse potrebne finančne vire in predvsem naredili nek merljiv dokument, da bo možno vsako leto preverjati, ali se izvaja ali se ne. To trenutno. Kdaj lahko ta načrt pričakujemo? Ja, računamo, da bi takoj po sprejemu zakona, da bi pričeli lahko s širšimi razpravami o strategiji, mi usporedno.